Sicer ministrica je izjavila, da so se študentske in pa dijaške organizacije strinjale s predlaganim zakonom o štipendiranju. To preprosto ne drži. Zakon o štipendiranju bi pripravljen način, da je ministrstvo za delo, družine in socialne zadeve ves čas diktiralo njegovo vsebino. Študente pa smo lahko zgolj komentirali predloge in opozarjali na najbolj sporne točke. Ne nazadnje smo zakon v drugi obravnavi spreminjali z amandmaji v samem državnem zboru. Imeli smo tudi opozorilne akcije pred samo ministrstvom, pred državnim zborom. Tako da tukaj, da bi mi kakorkoli imeli zakon usklajen, mislim, da preprosto je zavajanje javnosti. Kot drugič je ministrica Cotmanova trdila, da je novi zakon o štipendiranju boljši, pri čemer pa so pogoji za pridobitev Zoisove štipendije težji kot prej ali pa so nejasni, zato ni mogoče govoriti o kakršnikoli primerjavi, ker prej po drugi strani tudi ni bilo zakona. V tem trenutku lahko ugotavljamo le, da bo vsaj 500 dijakov in študentov, ki so pričakovali Zoisovo štipendijo, ostalo brez nje. In pa kot tretje je ministrica v že omenjeni izjavi oddaji izjavila, da so se študentsko organizacijo tudi dogovorili, da pogoje o kvotah pri dodeljevanju Zoisovih štipendij letos ne bodo upoštevali. Te kvote so ena najbolj spornih stvari poleg samih rokov. Ta izjava pa kaže na izredno problematično razumevanje sistema. Študentje namreč ostro nasprotujemo kakršnikoli kvotam pri Zoisovih štipendijah, zahtevamo jasna merila za izpolnjevanje pogojev za Zoisovo štipendijo, ne pa pravilnikom, ki ministrom dopuščajo, da vsako leto znova omejujejo oziroma spreminjanje pogojev za Zoisove štipendiste. Slednje bi namreč pomenilo, da se glede na politični trenutek določa sam sistem Zoisovih štipendij, ki pa nikako ne smejo biti predmet politizacije. S temi izjavami je ministrica Cotmanova po mnenju šol v Ljubljani v javnosti ustvarila netočen vtis, da se študente strinjamo s posledicami nove zakonodaje na področju štipendiranja. Na negativne posledice in težave smo mi ves čas opozarjali, zakonodajo skušali izboljšati. Ministrstvo je tisto, ki je v celoti odgovorno za vse težave, ki študente in dijaki jeseni čakajo o poskusu pridobivanja državnih in Zoisovih štipendij in krivde ne more zvaliti na študentske oziroma dijaške organizacije, kot to poskuša storiti v zadnjem času.